Za zaščito vedno več uporabljamo rokavice, ki si jih nadenemo na čiste in suhe roke. Pomembno je, da potem, ko imamo rokavice na sebi, da se z njimi ne dotikamo ostalih delov telesa in pa kako potem rokavice, ki so že okužene, snamemo. Torej, z zunanjo stranjo rokavice se ne smemo dotikati ostalih delov telesa, tako da primemo rokavico od zunaj, jo prevlečemo, zgubamo v drugo roko in potem z čisto roko gremo pri zapestju noter in prevlečemo še drugo rokavico. Tako da jo primemo od znotraj in se ne dotikamo nesnažne površine. Te dve rokavice potem enostavno odvržemo. Pomembno je pa, da si potem tudi umijemo roke.